Ja, danes nisem zadovoljen. Prva tekma ja doma, sicer konkurence ni bilo danes, ne, tako da tudi to ni bilo isto vzdušje kot ponavad, ampak tako fokusiral sem se na tehnično izvedbo teka, pa ni šlo, sicer se mi je zdel, moram še video pogledati, prvih 600 ver dovolj v redu, ampak potem sedmo sem pa z peto butno oziroma z gležnom, tako da ja, se zgodi. Kakšne načrte in želje imate za letošnjo poletno sezono? Cilj največji uvrstitev na svetovno prvenstvo, zdaj zaenkrat, kar se bonusov tiče, nimam še dobrih bonusov, zaradi tega, ker v Ameriki so vse te univerzitetne tekme, imajo zelo slab bonus, ne vem, po največ 15 točk. Tako da, to je v bistvu glavna zadeva. Zdaj je državno prvenstvo čez vikend, potem grem na dve tekme v Belgijo, potem balkanske. Te tekme so v bistvu nekak najbolj pomembne, no, zares balkanske pa državno prvenstvo, ko ima ta obe po 100 pik bonusa. Daj pa se vračate nazaj v ZDA? Zdaj sem zaključil študij, tako da sem diplomiral in zaenkrat se ne vračam nazaj.